Slovenci damo vedno več na lastno tradicijo in trajnost, tudi pri načrtovanju svojih domovanj. Trend, ki ga že vrsto let spremljamo pri naših severnih sosedih, se je končno udomačil tudi na sončni strani Alp. Bivanje na podeželju, v ruralnem okolju in to v klasično grajeni hiši je lahko tudi sodobno. Smo v Stari Fužini v neposredni bližini Bohinjskega jezera ob hiši, ki sta jo v sodelovanju z naročnico zasnovala arhitekta Meta Kutin in Tomaž Ebenšpanger iz biroja Skupaj arhitekti. Na prvi pogled gre za preprosto, tradicionalno oblikovano hišo, ki se lepo zliva z okoljem. A hiša vsebuje tudi številne, spretno uporabljene sodobne elemente. Arhitekta sta veliko razmišljala o tem, kako tradicionalno povezati sodobnim. Uporabila sta značilne lokalne materiale in zasnovala sodobno hišo z vsemi prednostmi sodobnega bivanja. Gospa Meta, gre za hišo umeščeno v zelo specifičen in občutljiv milje. Kaj so bila tista glavna vodila pri snovanju tega projekta? Stara Fužina je spomeniško zaščitena alpska vas, ki je lepa taka, kot je. In zaradi tega smo se vsi, tako midva s Tomažem, kot tudi naročnica, od začetka zavedali, da želimo zgraditi hišo, ki ne bo oddaleč vpila, tukaj sem, nova sem, drugačna sem in želela na silo izstopati iz svoje, v bistvu, čudovite okolice. Zato je nastala ta, pravzaprav midva izdej rečeva, tiha arhitektura, ki je oddaleč vpeta v okolico, dokaj neopazna. Bolj, ko se pa približamo, ne, jo pa bolj razumemo. In je v bistvu to arhitektura, ki z gledalcem komunicira, ki od njega zahteva, da si zanjo vzame čas in da poskuša razumeti njene detajle. Temelji namreč na detajlih. Parcela je zelo razgibana, stoji celo na klančini hiša. Je mogoče to vplivalo na tloris oziroma katere vse neke dejavniki so vplivali na razporeditev prostorov? Ja, sama parcela in ne samo makro, tudi mikro lokacija je bila kar velik izziv za naju. Namreč parcela je nepravilne oblike in naravnem terenu je samo en košček, vse ostalo je pa na precej strmem terenu. Poleg tega je to ledeniška dolina, zato smo na vrtu našli tudi eno čudovit ledeniški balvan, ki smo ga želeli ohraniti takega, kot je. Na mestu, kjer sedaj stoji hiša, je bila nekoč stara avtomehanična delavnica, ki je bila po mnenju arhitektov nekoliko nerodno umeščena v parcelo. Potrebno je bilo dovoljenje spomeniškega varstva, da so lahko nov objekt obrnili za 90 stopinj. Tako sedaj novogradnja optimalno izkorišča vse smeri neba in nudi čudovite razglede na bližnjo okolico. Se je ustvarila neka specifika hiše, potem ko ste pogledali, ko je bil projekt končan, na kaj vse je vplivala okolica? Ja, pravzaprav res. Ves čas sva se poskušala nekako odzivati na stare, tradicionalne detajle okoliške gradnje in na koncu, čisto na koncu, pravzaprav ugotovila, da pri vsej zasnovi naju spremlja proporc kvadrata. Oblika kvadrata se kaže v 45-stopinjski strehi, ponovi se v obliki oken, avtorskega žleba in tudi v obliki ograje. Gospod Tomaž, katere so tiste specifike lokalne gradnje, ki ste jih upoštevali pri načrtovanju tega projekta? Torej v tem lokalnem okolju je že tradicionalna arhitektura, ta anonimna arhitektura nekako zasnovana na uporabi preprostih, enostavnih materialov, ki dejansko govorijo sami zase. Zato smo tudi v sami zasnovi hiše izhajali iz teh izhodišč, se pravi, uporabljali smo material, ki je lokalno prisoten. Če recimo povemo samo oblogo kletnega podstavka z lokalnim kamnom, ki smo ga nekako zidali ali pa sestavljali po principu suhega zidu. Potem uporaba čim več vidnega lesa, kakor se je dalo, uporaba pocinkane pločevine, uporaba sive strešne kritine, ki pravzaprav izhaja iz tega lokalnega okolja. In ne nazadnje nam je uspelo v notranjosti tudi nekako uporabiti vidni beton, ki na nek način simbolizira naravni kamen. Kako ste pa
te tradicionalne elemente združevali s sodobnimi arhitekturnimi trendi? Te tradicionalne vzorce sva z Meto nekako poskušala skozi branje konteksta, skozi branje okolice nekako potem avtorsko sodobno reinterpretirati. In sicer smo to potem naredili v nekih sodobnih materialih, uporabili nek tradicionalni princip, pa vendar z nekimi sodobnimi materiali. Recimo en tak detajl ali pa neka taka rešitev se nekako najbolj kaže v tem avtorskem žlebu, ki pravzaprav izhaja iz tradicionalnih, običajnih principov žlebov, seveda narejen v pocinkani pločevini. Tudi notranjost je zelo prečiščena, sodobna in ima elemente tradicionalnosti, vendar na sodoben način. Kako ste uspeli prepričati lastnike v ta korak? Proces tega je bil pravzaprav zelo dolgotrajen, na nek način poučen. Šlo je za bistvo nek dialog, za nek pogovor, za nek proces z naročnico in seveda za vse te rešitve, ki so na koncu nastale, se je potem naročnica pravzaprav sama odločila in nekako smo na ta način uspeli to sodobnost nekako pripeljati na nek način v zavest, in seveda tudi do same realizacije. Tudi v notranjost hiše je vgrajena bohinjska pragmatičnost. Jedilna miza, klop in pohištvo v zgornjem nadstropju so namreč narejeni iz lepljenega macesnovega lesa, ki je bil ostanek strešne konstrukcije. Macesen, ki je uporabljen za tlake, je tipičen les za to področje, primeren je tako za uporabo v notranjosti, kakor tudi za zunanjost, zato se iz dnevnega prostora nadaljuje na teraso. Arhitekta se strinjata, da je tudi pri nas vedno več posluha za lokalne identitete in uporabo tipičnih materialov pri gradnji, vendar bi si želela več zaupljivosti do arhitektovega dela. Ta pomaga, svetuje, včasih pa celo uspe poceniti projekt. Proces gradnje je lahko lep in izziv tako za arhitekta, kakor tudi za naročnika. Oboji se namreč skozi ta dialog lahko veliko naučijo, včasih pa celo postanejo prijatelji, kakor se je to zgodilo v tem primeru. Gospa Meta, imate že prve odzive lastnice, domačinov, sorodnikov, prijateljev? Ja, odzivi, prvi odzivi so bili pravzaprav že takoj, ko so začeli betonirati temelji. Tako da odzivi so nas ves čas spremljali, najprej so bili zelo zadržani, previdni, dobili smo tudi veliko vprašajčkov, namigov, da mogoče bi bilo pa boljše mečkan drugač. Vendar pa mislim, da tekom, ko je hiša rastla, so odzivi postajali vedno bolj topli. Tako da danes naročnica veliko krat sporoči, da se je spet kakšna skupinca in domačinov in turistov stavlja in da slikajo hišo, sprašujejo, kdo je to naredil, kako je noč živeti ali pa samo kebela. Klet, ki je bila že prej temelj stare avtomehanične delavnice, predstavlja sedaj del temelja nove hiše. Tloris hiše je sila preprost, gre za značilen bohinjski podolgovat tloris z osrednjim sanitarnim jedrom. Na eni strani pritličja je manjši samostojen apartma, na drugi dnevna soba z utilitijem in stopniščem, ki vodi v zgornje nadstropje. Betonska stena z vgrajenim kaminom v dnevni sobi, ki tvori osrednje jedro hiše, je bila opažena z macesnovimi deskami, ki so pustile vtis vzorca lesenih grč. V zgornjem nadstropju sta samo velik delovni prostor in spalnica. Deli ju svetla kopalnica z velikim strešnim oknom, skozi katerega se v jasnih nočeh lepo vidi zvezdnato nebo. Macesnova klopca pred vhodom v hišo je nekoliko modernejša verzija tistih, ki vidimo ob okoliških domačijah. Tipične lokalne vzorce, kot so recimo srčki, pa sta arhitekta abstrahirala in jih pretvorila v preproste krogce, ki se ponavljajo na obeh mizah, klopci in tudi na zunanjih polknih. Sedaj me pa zanima, vajna najljubša stvar, ki bi jo izpostavila pri tem projektu. A razen tele lepe češnje, ki se čez okno vidi. Pa ena strokovna recimo? Na pušči.
na pušči. Na pušči so tisti, ki so pravzaprav tradicionalni hiši dal eleganco. Pa vaša, gospod Maš? Ja, jaz moram reči, da pravzaprav kvaliteta te hiše je ta, da zelo dobro in premišljeno uokvirja neke poglede okolice in pravzaprav na vsakem koncu in na vsakem vogalu, kamorkoli se postavimo, imamo en prekrasen pogled na okoliške Julijske Alpe. Je pri vseh projektih zaznat vajin avtorski podpis? Kaj je tisto, kar vaju dela, dajmo reči, avtorske, posebne, prav vajino? To težko reči, težko režemo nek stil. Mogoče še najbolj to, da je to smotrna, tiha arhitektura, ki nagovarja v detajlih, ne oddaleč z nekimi ekstremnimi oblikami, barvami ali pa dragimi materiali. Vsak projekt pravzaprav izhaja iz nekega konteksta, iz neke lokacije, iz novih želja, iz novega programa in verjamemo, da pravzaprav arhitektura na različnih lokacijah ne more biti enaka, je vedno drugačna, pa vendarle, kot je že Meta omenila, ta ljubezen do detajla, ljubezen do materialov, naravnih materialov, nekako potem bi lahko rekla, da podpiše najno arhitekturo. Pravi, atipično je tipično za vaju. Točno tako.